Volkswagen, Škoda, Audi, Seat in Porsche. Vsak četrti Slovenec vozi eno od omenjenih avtomobilskih znamk družbe Porsche Slovenija, ki je med 536 konkurenti v letu 2012 kljub 16-odstotnemu padcu slovenskega avtomobilskega trga uspela povečati tržni delež na 26%. Izjemni so tudi finančni rezultati podjetja, saj je dodana vrednost na zaposlenega kar štirikrat višja kot v panogi. Generalnemu direktorju je poleg prodajnega uspeha pomembno predvsem dolgoročno zadovoljstvo strank. Njihova strategija temelji na petih ključnih dejavnikih: pravi ljudje na pravem mestu, skupne temeljne vrednote, jasni cilji, stalna komunikacija in odgovornost. Generalni direktor družbe Porsche Slovenija, ki je lani praznovala 20 let obstoja, je tudi strasten navijač in celo član kluba Bayern München. Njegovo vodenje ekipe mnogi primerjajo prav z novim trenerjem kluba. Je demokratičen, edinstven in uspešen. Danilo Ferjančič.